In prehajamo na 4. točko, predlog pravilnika o dodeljevanju proračunskih sredstev za pospeševanje razvoja malega gospodarstva v občini Kamnik. Predlog pravilnika je objavljen v gradivu številka 12. Predlagatelj župan, poročevalca pa Katarina Ščetinin in pa Timotej Štritov. Besedo ima gospa Katarina Ščetinin. Izvolite. Lepo pozdravljeni. Občina Kamnik malo gospodarstvo spodbuja z ukrepi, ki predstavljajo pomoč de minimis. To je instrument na področju državnih pomoči, ki državam članicam EU omogoča, da podjetjem dodelijo podporo iz javnih sredstev. Značilno za pomoč po pravilu de minimis je, da gre za vrsto pomoči, ki zaradi svoje višine ne izkrivlja ali ogroža konkurence. Skupni znesek pomoči de minimis, ki ga država dodeli podjetju oziroma v enotno podjetje povezanim podjetjem po novem, ne sme presegati 300 000 evrov v zadnjih 3 letih. Uredba, ki je bila temelj zadnjega pravilnika, na podlagi katerega smo lahko razpisali letošnje ukrepe, je veljala do junija. Gradivo pričujočega predloga pravilnika je usklajeno z novo uredbo. Zanj smo strani Ministrstva za finance že pridobili mnenje o skladnosti. Občina bo na podlagi pravilnika od leta 2025 dalje razpisovala naslednje ukrepe. Pomoč za materialne in nematerialne investicije, ki poleg sofinanciranja opreme tudi programske opreme vsebuje zaščito licenc in patentov. Pomoč za samozaposlovanje in odpiranje novih delovnih mest, pomoč pri financiranju najemnin poslovnih prostorov, pomoč pri financiranju promocije, ki združuje promocijo storitev in izdelkov, ter sofinanciranje udeležbe na sejmih in razstavah pod en ukrep in pomoč za razvoj turističnih podjetniških idej. Toliko za uvod. Hvala. Hvala. Odpiram razpravo, delovna telesa, svetniške skupine, svetnice, svetniki. Besedo ima Aleksandar Uršič. Ja, hvala za besedo. Jaz mislim, da bi morali ta pravilnik malo posodobiti današnjemu času, ne. Vsekakor je ok, da se spodbuja samozaposlovanje in tako naprej, ampak te pogoji ob tej stopni brezposelnosti, ki je v naši državi, je težko najti osebo, ki je na zavodu za zaposlovanje po teh merilih, a ne. Hkrati se pa velik poudarek daje turizmu, ne. Tretjino namenjamo za turizem, predvsem za promocijo nastanitev destinacij. Ampak če se ozremo na letošnje poletje, jaz mislim, da zadovoljen turist je tisti, ki se ima dobro tudi, ko pride naše lepo mesto pogledati in lahko posadi in kaj popije, ne. Smo se pa letos poletje enkrat zmenili, da gremo na pijačo, je bil pa že kar problem ob 9 zvečer v Kamniku kaj popiti, kaj šele pol ob 10. In predlagam, da za naslednji proračun se ta sredstva malo drugače razporedijo, da od 60 000 ne bo tretjino skoraj za turizem, pa še malo več. Pa tudi merila so taka, da lahko en ponudnik dobi skoraj 30% tega zneska. Tako da bi predlagal, tudi mislim, da se kolega tamle nasprot strinjal, da se nekaj naredi tudi na pomoči v bistvu kamniškim gostincem, no. Ker to, če ne bomo imeli živahno mesto, se pravi ponudbo gostinsko tako, kot se zagre, na dolgi rok tudi za turizem ne bo dobro, no. In tukaj ne morajo biti pol omejitve za brezposelne in tako naprej, ampak dajmo se osredotočiti na tiste poklice, ki jih očitno je primanjkljaj kadra in to je zagotovo gostinski poklic in v to smer nekaj narediti, da bojo vzpodbude za zaposlovanje na tem področju. Hvala. Hvala. Še kdo? Besede ima Aleš Lipičnik. Hvala. Jaz bi se samo oglasil v bistvu zelo podobno, kot sem tudi na odboru povedal. Jaz bi tukaj iz teh sredstev, ki je za malo gospodarstvo,
tukaj se ne strinjam s Andijem. Jaz mislim, da imamo spodbud za turizem na vseh drugih mestih, vključujoč s financiranjem Zavoda za turizem in vsega ostalega, kar poteka na nivoju turizma, več kot zadosti. In mislim, da bi bilo prvič, jaz bi ta sredstva povečal, ampak namenil dejavnostim, ki so izven polja turizma. Ker če gledamo, kako podpiramo celo zadevo, pa če bi si nekdo, tako kot sem že neparkrat prosil, vzel čas pa izračunal, kakšne so splošne družbene koristi tega, da se gremo v turizem v občini, in izračunal vložek, pa kaj dobimo od tega, v tem primeru mislim, da bi se morda znali bolj pameten odločati, katere panoge gospodarske bi bilo smiselno podpirati. Hvala. Hvala. Izvolite, Katarina. Se pravičujem, zdaj, še kdo si bil Jože prepozen, po mojem, ali? Tudi če ne, nič. Bo pod... Je bil? Ok, oprosti. Nobene panike. Lep pozdrav, hvala za besedo, tudi v mojem imenu. Se bom sam kratek. Jaz, Andi, strinjam se s tabo 100%, kar se tiče ljudi. Aleš, brez zamere, nič osebenega, ampak tist, ki ni nikoli delal v gostinstvu pa v turizmu, v zdajšnjih časih je res, da ne bom uporabil ene besede. In na eni seji, ki smo sprejemali turistično strategijo lansko leto, sem predlagal, da bi naredili razred gostinsko-turističen na centru, pa je bilo preslišan. Zaradi tega je tudi moj lokal zdaj zaprt, ker nobenega ni bilo za delati. Ne zato, ker se meni ne bi dal delati. In te spodbude, ki jih Katarina pripravlja s kolegi in občina, so definitivno samo za pozdraviti. Je pa treba seveda malo pogledati kam, koliko kaj. Razmišljajmo pa o tem, da naredimo en razred gostinsko-turističen v Kamniku, da tudi zadržimo otroke, mladino v mestu in da začutijo mesto. Tako, kot sem ga čutil jaz, pa ki ga probam predati na te moje kolege, ki delajo zdaj. Ker drugače gremo mi lahko vsak po svoje in samo Instagram pa TikTok pa ne prinašata denarja. In ta stvar, tako kot sem rekel, jo podpiram in razmišljajmo o tem, da naredimo en razred tudi v centru. Hvala. Hvala. Besedo dajem gospe Katarini Ščetini. Izvolite. Nisem omenila, ampak ta pravilnik smo pripravljali ves čas, v sodelovanju z predstavniki gospodarske zbornice, Kickstarterja, tudi mnenje obrtni zbornici je bil posredovan, tudi imeli smo, to je bilo še lansko leto, širšo razpravo v Kickstarterju, kjer so tudi posamezni potencialno zainteresirani podjetniki sodelovali, tako da v bistvu je šlo skozi razpravo in pridobivanje mnenj, preden smo to shemo postavili. Pri pomoči, pri financiranju promocije, zdaj dejansko bo stvar razpisa, da bo še bolj podrobno opredelila upravičene stroške, ampak te postavke, ki je letos vezana na promocijo ponudnikov nastanitvenih kapacitet, nadomešča ta splošnejša postavka, ki bo v veljavi od leta 2025, o kateri je bilo zdaj tudi govora, pomoč pri financiranju promocije, kjer nisem nikjer omenila, da je to vezano v glavnem na turizem. Hvala. Hvala. Zaključujem razpravo. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme pravilnik o dodeljevanju proračunskih sredstev za pospeševanje razvoja malega gospodarstva v občini Kamnik. Glasujemo. Glasovanje poteka.
Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 29 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena.